Tokrat sem v mojem vlogu refleksij o bivanju v iraškem Kurdistanu želela govoriti o čisto drugi, veliko bolj sproščeni temi. Vendar mi dogodki, ki so se dogodili v zadnjih tednih, ne dovoljujejo, da bi jih popolnoma prezrla. Za praznike ob koncu Ramadana, meseca postenja v islamu, sem se odpravila na taborjenje. Popolnoma sem se odklopila od mojega erbilskega vsakdana in preživela nekaj res čudovitih dni v okolici mesta Ravandus. Ko pa sem se vračala nazaj v Erbil, sem v nekem trenutku na WhatsAppu opazila sporočilo kolega o tem, da je zelo velika verjetnost, da bo Iran kmalu odgovoril na napad Izraela na njihov konzulat v Damasku v Siriji. Popadlo me je malodušje. Novice in napovedi eskalacije konflikta na Bližnjem vzhodu so bile v popolnem neskladju z mojimi doživeti preteklih dni, polne druženja, plesa in športnih aktivnosti v naravi. Spraševala sem se, kako se bo Iran maščeval Izraelu in kaj to pomeni za Irak? Kako je Irak povezan s konfliktom med Iranom in Izraelom, se sprašujete? No, položaj Iraka med napetostmi na Bližnjem vzhodu je zaradi številnih faktorjev zelo kompleksen. Vendar naj tukaj omenim še najbolj očiten razlog. Irak se čisto geografsko gledano nahaja med Izraelom in Iranom in če bi karkoli letelo, kakor nazadnje tudi je, leti čez Irak. Zelo velika je torej možnost, da kaj pade na iraška tla in povzroči nepotrebno škodo. Naslednja 2 dneva se zato nisem mogla odtrgati od telefona. Nenehno sem spremljala spletne strani tako lokalnih kot svetovnih medijev. Napovedani iranski napad se je začel naslednji večer. Pričetek sem v želodcu začutila v trenutku, ko sem prebrala novice, da sta tako iraški Kurdistan kot federalni Irak zaprla zračni prostor. Preko lokalnih medijev in sporočil kolegov sem spremljala, kako so iranski droni in rakete leteli čez Erbil. Posteli, prilepljena na telefon, sem oddaleč slišala tuljenje siren. Od utrujenosti me je zmanjkalo šele okoli 2-3 zjutraj. Naslednje jutro sem šla v službo. Navaden delovni dan pač, vsaj na prvi pogled. Izjasnilo se je, da napad Irana v Izraelu ni povzročil večje škode, kar je bilo v tistem kontekstu, v narekovajih, dobra novica. Kljub temu smo bili na trnih, kako se bo na vso situacijo odzval Izrael. V dneh, ki so sledili, nisem vedela, kako naj reagiram. Po eni strani se je zdelo, da se moram zdaj pripraviti na evakuacijo, po drugi strani pa sem na Instagramu spremljala objave domačinov o obisku restavracij in naravnih lepot, naznanitve knjižnega sejma, festivalov, konferenc. Te dni situacija še zdaleč ni stabilna, vendar se je po nekaj manjših incidentih v naslednjih dneh stanje kolikor toliko umirilo. V vsej tej situaciji nisem bila prestrašena. Ne, bila sem pa zelo jezna. V iraškem Kurdistanu na lastne oči vidim, kako si domačini želijo živeti dalje. Imajo želje, ambicije, načrte. Radi se družijo, uživajo dobro hrano, kadijo šišo, se igrajo karte, se odpravljajo na piknike v naravo. In zgolj zato, ker se njihov dom, njihova zemlja nahaja na narekovajih napačnem kraju, tega ne morejo uživati v meri, do katere bi imeli pravico. Pred nekaj meseci je Erbil že trpel zaradi iranskega raketnega napada, ki je ubil vplivnega poslovneža in nekaj njegovih družinskih članov. Sprva tega incidenta nisem želela omenjati mojim staršem, saj jih nisem želela po nepotrebnem razburjati, vendar sem si premislila, ko sem na spletni strani slovenskega radia in televizije opazila gromozansko pasico z novico o napadu iz Erbila in jima sporočila, da je z menoj vse v redu. Ta primer poslovneža je zgolj en primer tipičnega medijskega pokrivanja te regije, ki gre redko kdaj onkraj konfliktov in nasilja. Podobe nasilja in smrti so tudi razlog, zakaj sem stopila ven iz moje cone udobja pisanja blogov in člankov in prenesla moje refleksije in opažanja v video obliko.
pa četudi sem v njej manj spretna, da bi na bolj vizualen način prikazala drugo plat tukajšnjega življenja, ki je polno želja, načrtov, ambicij. Nažalost pa ne moram zanikati, da tudi ta plat ni zasenčena z geopolitičnimi dogajanji v regiji. Upam, da bo naslednji prispevek spet na malo bolj sproščeno temo. V vsakem primeru pa mi povejte, kaj si želite slišati o tem koščku sveta.